Prek domače strani odprite možnost meni in izberite domeno telefon. Pomembno, ko telefon uporabite prvič, ga morate seznaniti s sistemom. Prek povezave Bluetooth lahko uporabljate funkcije prostoročnega načina. Sistem si lahko zapomni do 6 telefonov, vendar lahko v določenem trenutku funkcije prostoročnega načina uporabljate samo skupaj z enim telefonom. Funkcija seznamom naprav vam omogoča, da preklopite na uporabo enega od telefonov seznanjenih sistemom. Na voljo so običajne funkcije, kot so stiki, dnevni klicev, izbira telefonske številke, telefonski predal in nastavitve. Sistem Erlink 2 omogoča prikaz sporočil SMS ali branje sporočil s pomočjo sintetizatorja zvoka. Za vnos telefonske številke ali vzpostavitev klica s stikom s seznama lahko uporabite tudi funkcijo glasovnega upravljanja.